Danes bi vas popeljala v še en tak skrit kotiček hrvaške obale. Ste že slišali za Karinsko morje? Karinsko morje nosi naziv najmanjšega morja na svetu. In če ste slišali za njega, potem ste verjetno slišali tudi za mit, da je tukaj voda umazana. In ta mit bi jaz danes malo razbila. Ja, če pogledamo tako zemljevid, v bistvu se Karinsko morje polni iz Novigrajskega morja, Novigrajsko morje pa se polni iz Spaškega zaliva in prehodi tu vmes res ozki, tako na zemljevidu, ampak verjetno so globoki. Zaradi tega, ker je voda tukaj vse prej kot umazana, ne, v bistvu je zelo čista, zelo bistra, to je snemal moj sin z ribičem, ko smo ribe lovili. Edina posledica teh prehodov je ta, da je mogoče malo bolj topla in zaradi tega še bolj prijetna. Karinsko morje ni samo plaža in ni samo morje. To je svet v bistvu za sebe. Že ko se pelješ tja, v bistvu dobiš občutek, kakor da si prestopil v neko drugo dimenzijo. Zdaj preko Masleniškega mosta se v bistvu odpre pokrajina, ki jo domačini ne kličejo zastonj Arizona. In bolj, ko se bližate Obrovci, bolj nenavadna postaja ta pokrajina in s tem tudi ljudje. Ker Obrovac recimo je kraj, kjer se ti ob sprehodu po ulicah zdi, da je čas obstal. In potem ti postane jasno, kako je mogoče, da je v preteklosti tukaj ordiniral nek čuden zdravnik, ki je imel intimno razmerje z medicinsko sestro, ki to sploh ni bila. Bila je v bistvu bolnica, ki jo je ta zdravnik potegnil iz psihiatrične bolnice na Murterju, in sta v bistvu skoraj celo leto ordinirala in ta sestra je več mesecev jemala kri in dajala injekcije ljudem, preden da so jo končno ustavili. To bi lahko bila neka Netflix serija. Mesto se sicer menda zadnje čase obnavlja, a vseeno, ko hodiš tam, imaš občutek, kot da si v mestu duhov. In ja, že ko se pelješ tja, se ti pokaže ta čudovit kanjon reke Zrmanje, ki ti v bistvu vzame dih, ker se ti pojavi ob cesti popolnoma nepričakovano. In ja, sem te lahko popeljejo domačini s kakim čolnom, lahko greš na izlet z ladjo, vedno bolj pa se uveljavlja tudi spust s kanuji po reki Zrmanje. Donji Karin v bistvu je zgodba za sebe. To je majhna oaza miru, zelenja, ki je okoli 35 kilometrov oddaljena od Zadra. Ima pa zelo čudovito mešanico morske in kontinentalne klime ter borovih gozdov in v bistvu ustvarja pravo zračno zdravilišče. In ne samo to, tule je recimo zdravilno blato, ki je prava terapija za sklepe, za revmo in za stare poškodbe kosti. Tu se dve reki zlivata v morje in meša se sladka in morska voda in ustvarja v bistvu pogoje za pravi terapevtski čudež. Noči so tukaj prijetno hladne za spanje, morje pa je čisto, toplo, modro-zeleno in popolno. Obala se počasi spušča v morje, kar je idealno za družine z malimi otroki in vse je pri roki. V bistvu tu je pekarna, trgovina, lokalni kafič, celo neka picerija. In če te zgrabi želja po res lakoti, potem priporočam vsekakor obvoz v Nin. V Ninu je čudovita picerija Feferoni, kjer jaz naredim tudi 30 kilometrov obvoz, da grem na to
dobro pico in ja, v sezoni je treba to vse rezervirati. No, Donji Karin pa niti slučajno ni samo plaža. Tu so, kot vidite, že zdaj več čas skriti kotički, narava, mir. Tu sta dve reki, slapovi, mlini, prelepe sprehajalne poti v naravi. Ampak žal, ko se vrnem leto za letom, vidim, da to dolgo ne bo več tako ostalo. To je gradnja. Domačini si želijo napredka, si želijo več turizma. In zato morate tja čim prej. No, tole so recimo ovce od pastirja, mislim od duhovnika, ki se prosto sprehajajo po celem Karinu. Karinsko morje je v bistvu res nekaj posebnega in ja, voda je tukaj čista. Bolj kot v marsikaterem kraju, ki nosi zastavico, modro zastavico čiste plaže. Spodaj vam bom prilepila linke apartmajev, ki jih oglašujem tukaj, in pa še linke v apartmaju v Meki Dragi, to je Novigrajsko morje. Jaz vam vsekakor priporočam za malo drugačen dopust. Ta lep dopust vam želim vsekakor.